Lepo pozdravljeni. Za sklic izredne seje, vezane na problematiko škodljivih ukrepov zoper slovenske podjetnike, ki izhajajo iz koalicijske pogodbe, smo se v Slovenski demokratski stranki skupaj s podpisi Nove Slovenije in Slovenske nacionalne stranke odločili z razlogom, saj lahko posamezni ukrepi, vkolikor bodo seveda izvedeni, resno ogrozijo slovensko gospodarstvo in posledično seveda tudi blaginjo državljank in državljanov Republike Slovenije. Na seji odbora za gospodarstvo je bilo veliko rečenega okoli vsebine koalicijske pogodbe. Nekateri so mirili, da je govoriti o ukrepih iz koalicijske pogodbe preuranjeno, da bo razprava o tem šele na mestu takrat, ko bodo ukrepi že na mizi. Drugi so govorili, da je koalicijska pogodba le usmeritev. Spet tretji, da jo jemljejo resno in da jo je potrebno izvrševati. A dejstvo je, koalicijska pogodba je podpisana, usklajena s strani 6 strank in govoriti o ukrepih, ki so v njej in so za gospodarstvo in seveda tudi za državljane škodljivi, je potrebno danes in ne takrat, ko bo za to že prepozno. Velikokrat je bilo rečeno, da je za vse davčne spremembe potrebno vnaprej napovedati, da mora biti poslovno okolje predvidljivo. Seveda se s tem strinjamo, ampak kaj ste naredili? Prav s to koalicijsko pogodbo ste te ukrepe tudi napovedali in sedaj seveda imate razlog, da jih tudi uresničite v prihodnosti. Kar seveda pomeni, da bomo dobili nove obdavčitve tako za gospodarstvo kot tudi za državljane. Popolnoma razumljivo je, da je takšna koalicijska pogodba povzročila začudenje in tudi ogorčenje strani slovenskih podjetnikov. Tukaj, moramo reči, so se podjetniki zelo poenotili, verjetno prvič v Republiki Sloveniji. In iz koalicijske pogodbe je več kot jasno, da koalicija za njo tudi zanika dejstvo, da lahko samo uspešno gospodarstvo omogoči dovolj sredstev za delovanje naše socialne države. Da bomo imeli le v uspešnem gospodarstvu dovolj sredstev, tako za zdravstvo, kot za šolstvo, kot za izobraževanje, pokojnine in še bi lahko naštevala. In da ne nazadnje je samo od uspešnega gospodarstva preko delovnih mest odvisna blaginja državljank in državljanov Republike Slovenije. Pretekla koalicija 3 strank se je zelo pogosto in zelo rada pohvalila, da imamo dobro, solidno gospodarsko rast v Republiki Sloveniji v preteklih letih. Danes so te 3 stranke del te tako imenovane razširjene koalicije. In sedaj, več kot očitno, nameravajo s temi nerazumnimi ukrepi uničiti tiste, ki so gospodarski rasti prispevali največ. To je naše gospodarstvo, to so v večini slovenski izvozniki. In v Slovenski demokratski stranki takšnih nerazumnih potez seveda ne moremo ne razumeti in jih tudi ne odobravamo. Največ ogorčenja je med slovenskimi podjetniki povzročila koalicijska zaveza, da se bo osebne prihodke iz kapitala in rent vključilo v osnovo za odmero dohodnine. Glede posledic uresničevanja te zaveze in veljavne ureditve obdavčenja kapitalskih dobičkov se v javnosti razširilo veliko nepoznavanja in tudi veliko zavajanja. Po veljavni zakonodaji je izplačilo dobičkov, ki jih ustvarijo slovenski podjetniki v svojih podjetjih, obdavčeno dvojno. Podjetje mora na ustvarjeni dobiček najprej plačati davek od dohodka pravnih oseb, katerega stopnja znaša 19%. Vkolikor si želi podjetnik ta dobiček tudi izplačati, pa mora plačati še davek na kapitalski dobiček, katerega stopnja znaša 25%. Če pogledamo na primeru, le to pomeni 39,25 € davka na 100 € ustvarjenega dobička.
Vkolikor bo sprejeto določilo iz koalicijske pogodbe o vključitvi prihodkov iz kapitala in rent v osnovo za odmero dohodnine, bo večina dobičkov obdavčena po dohodninski stopnji 50%, kar pomeni, da bo od 100 evrov na 100 evrov ustvarjenega dobička potrebno plačati kar 59,5 evrov davka oziroma bo dejansko obdavčitev ustvarjenih dobičkov skoraj 60%. Obdavčitev dobičkov bo s tem skoraj tako visoka, kot znaša tako imenovani utajevalski davek po zakonu o davčnem postopku, ki vemo, da je pri 70%. Žalostno je, da koalicijske stranke uvrščate slovenske podjetnike skoraj v isto kategorijo kot davčne utajevalce. Višje obdavčitve bodo seveda imela za posledico številne odhode slovenskih podjetij v tujino, o čemer so številni tudi že spregovorili. V anketi, ki jo je naredila Obrtno-podjetniška zbornica, kar 56% obrtnikov razmišlja o selitvi svojega podjetja v tujino. In v tej anketi je sodelovalo kar 1540 obrtnikov. Predlagana sprememba obdavčitve kapitalskih dobičkov pa ne bo prizadela samo podjetja, prizadela bo tudi fizične osebe. Takrat, ko bodo prodali nepremičnine, ko bodo dajali stanovanje v najem in tudi tiste, ki so dolga leta varčevali, k čemur je nenazadnje spodbujala tudi država. Ena od konkretnih koalicijskih zavez, ki bo pomenila dodatne davčne obremenitve, je pa tudi dvig prispevne stopnje za pokojninsko in invalidsko zavarovanje za delodajalce. In sicer do konca mandata v stopnji 0,8 odstotne točke dviga za delodajalce na leto. Dejstvo je, da je tako prispevek delojemalcev kot delodajalcev skupni strošek obremenitve plač, ki ga plača delodajalec, kar pomeni, da se bo dvignila masa stroškov dela, pri čemer delavci od tega ne bodo imeli popolnoma nič. V anketi, ki jo je opravila Obrtno-podjetniška zbornica, je kar 99% obrtnikov odgovorilo, da so za razbremenitev plač za dohodnino, pri čemer bi delavec ob enaki bruto plači dobil seveda višje neto izplačilo. Ta ukrep pa podjetnikom zagotovo ne gre nasproti. V koalicijski pogodbi so dogovoreni še drugi ukrepi, ki lahko pomenijo neposredno finančno obremenitev za slovenske podjetnike. Izpostavila jih bom zgolj nekaj. Ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja in prenos v obvezno zdravstveno zavarovanje, zavarovanje za dolgotrajno oskrbo, dvig minimalne plače v dinamiki 4,5% na leto, davek na nepremičnine in premoženje, določitev spodnje stopnje davka od dohodka pravnih oseb na 5%. Prvi problem koalicijske pogodbe so seveda škodljivi ukrepi za slovenske podjetnike. Drug problem, ki se pa ob tem pojavil, pa so žalitve, neresnične obtožbe gospodarstvenikov s strani poslancev Levice. Poslanec Luka Mesec je v oddaji Tarča 30. avgusta na vprašanje, kako komentira izjavo družbe Akrapovič, da bodo zaradi davkov, kot so zapisani v koalicijski pogodbi, čisti bilančni dobiček selili v bolj predvidljiva poslovna okolja, odgovoril: "Mislim, da je to bolj izsiljevanje in izgovor, sicer pa to ni nič drugega kot davčna utaja." Za poslanca Meseca je torej nekdo, ki je svojo dejavnostjo pričel v garaži, nekdo, ki je vsa leta vlagal v razvoj, nekdo, ki zaposluje več kot 1000 ljudi in nenazadnje nekdo, ki se je dokazal na svetovnem trgu, pa čeprav prihaja iz ene majhne države, kot je Slovenija, davčni utajevalec. Poslanec Miha Kordiš pa na družbenem omrežju Facebook podjetnikom grozil celo z nacionalizacijo. Takšne izjave funkcionarjev so seveda popolnoma neprimerne in se je od njih potrebno ograditi. Zato smo v Slovenski demokratski stranki se priporočili, dali ostalim koalicijskim strankam možnost, da se distancirajo od teh sovražnih idej in napadov. In seveda nenazadnje, da tudi podprejo razvoj slovenskega gospodarstva. A žal, včeraj na odboru ste glasovali proti našim priporočilom. Če želimo Sloveniji razvojni preboj, če seveda želimo, da mladi ne bi odhajali v tujino, da bi ostali v Sloveniji zato, ker bi tukaj videli možnost za razvoj svojih talentov, za razvoj, če želimo, da imamo dejansko dovolj denarja za socialo, za zdravstvo, izobraževanje, pokojnine, potem seveda pa govorite kakorkoli želite, mi potrebujemo
dobro delujoče gospodarstvo. Potrebujemo gospodarstvo, da pa lahko gospodarstvo dobro deluje, pa potrebuje dobro konkurenčno poslovno in pa tudi davčno okolje. Zato raje prisluhnimo tistim, ki ustvarjajo. Zakaj? Zato, ker bomo s tem omogočili blaginjo vsem državljanom in državljankam Republike Slovenije in ker bomo s tem omogočili tudi razvoj Slovenije. Hvala.